Pozdravljeni, dragi dame in gospodje. Moje ime je Urko Čar in dobrodošli v zelo exciting video. Zakaj exciting? Verjetno ste videli v naslovu in v thumbnailu, ampak ja, danes se... Ful vroč dan. Jesus Christ, zuni like 33 stopin, mogoče še več. In je prišlo do tega nivoja, da so se začela taliti tla. Ampak nisem edini, ki mora opraviti tale challenge in pridati v prostor, kjer lahko dobim hrano za preživetje. Namreč z mano je tudi moj pustolovski bratec, Fabian Koča. Živjo, jsi, au, ne pazi, bodo pravilo je, ne smeš stopati na tla. Zakaj? Ker se tako spečeš. Obviously, tla so lava, lava ima tisoč, ne vem koliko stopin. A veš, koliko ima lava stopin? Ogromen milijon, 10 milijonov. Drugo pravilo, mora priti v kuhno, ker rabo hrano za preživetje. In če ne dobiva, bova stradala do smrti. Ne smemo porabljati nobenih mehkih stvari, kot so polštri, da si jih dava na tla, ker se bojo obviously zažgal. Tako da štejejo samo trdi predmeti, kot so pohištvo in Fabija. Bi reč, če kaj dodal, preden se timer 15 minut začne? Ne, lahko sem začnemo. Set the timer for 15 minutes and 1 second. Ok, in timer se začel. A si dal noge? Nisem se! Oh, Madonna. Situacija? Tukaj je mizica in tam je naslednja velika stvar, ki ima veliko stolo. Tako da, Fabian, razmišljam, da bi uporabila te stole in si jih nekako podajala po poti desno v kuhno. Če skočeš iz omare s televizijem, lahko... Ja, jaz nisem tako lahek, kolega. Dejva spraviti tole mizico čim bliži v mizi. Ha. Yes? Ne vem, let's think. Yes, odlično. Še... Še malo. Oh. wow. Ok, naprit, morava da če. Kako bi še lahko. Bom še jaz z nogam porinu. Pej dol, kaj si teži. O, lepa, sem mislil, da je bila težja. Cool. Skoraj bi mi telefon padel v labo. Wow, na to bi lahko pa še jaz. Cool, na to je bilo relativno easy. Ok, stoli. Vrtljivi stoli, by the way. To ne bo pomagal kaj preveč. Ratel nam je prideti v sosednji prostor in to je jedilnica. Nisva več v dnevni sobi, kar je kar dosežek. Kako se počutiš, Fabian? Počutim se tako, da mi lahko podaš stol. Fabian, ne izgublja časa, edino pravilno. Zakaj tam gore en telefon? Ga dam. Sorry, sam eno roko vam. Jaz pa dve. Fabiana, boš zmogl. Stoli se naslednji level. Wow, ej. And stop some. Okay. I hands to rabo. Yes, I got you. Au, na moja noga si stopil. Malo še približno 10 minut, tako da si te kar dober. Lahko nadaljuješ pot. Iz najnega vlakca stolov. Amin, lahko bi se obesil na to stvar, da pride od ne. Lahko malo zapreš vrata. Odpreš, sem hotel reči, ja. Fabian, neki... Mi stol lahko desniš. Čakaj, I got you. Jaz sem teži, tako da teoretično bi morali sam tebe dati naprej. Kako ti gre? O, tisto je bilo kar na robu, alo. Kako boš po mene spravo not? Why? Ni tako bolje, kot si slišal. Pet na mizo. Ok. Prišla sem v kuhno, tako da to je prva misija končana, ampak je treba zdaj še skuhati nekaj. Fabiana, si lačen. A si ti? Shut the fuck up. 26 stopinje. God damn, bro. Ok, pojmo pogledaj, kaj imamo. Lubenica. Ampak ne, moramo nekaj skuhati. Tisto je puter, pa tortelini, pa kaj ta stvar? Kaj the fuck? Ok, tega ne bova jedla. Bi malo majoneze, načo sira, kečap, pivo. A bi pivo, Fabian? Ti vidiš načo sira? Tam.
Šampanc? Ok, Fabian, ti še nisi 18. Ne, olej, našel sem. Jajca. Hočemo na jajca? How? Ne vem, Fabian. Uporabi možgane, zato jih imaš. Rabva še... še eno slanino. Zato, da bom mečkem bolj proper obrok. Mora biti, to je tisto zapakirano. O, oh, ja. Je, yes, stoja. Slanina s poprom. O, odlično, še boljš. Ok, Fabian, ponev. Ok, I got this. Tvoja leva spode desno. Vem, Fabian, jaz več kot od tebe. Mhm, si pripričan. Ja. Več sem bil tukaj kot ti. Ne, ne, ne. Ok. Ja, stop mi, daj, prosim. Rabam stop. Rabam stop. Zakaj rabam stop? Daj mi stop. Prisedi. O, oh, ti stoli so cool. Kaj imajo? Še za nogice naslednji. Olje. Ok, zelo preprosto. Lej še lučko bom prigol, da bo bolj fancy. O, oh, to bo dejansko kar udobno. Kaj da pretty much mission accomplished, ampak ne vem, koliko je še časa. Mava sam še dobrih 5 minut, da spečeva jajca, kar ne bi smel biti tak velik problem, če se ne motam. Aj, bo tudi pojdeo. Razen, če je Fabian ful lačen. Fabian, koliko si lačen? Potrebno do 10 jajca. Ok, ole mora biti posod, OCD pa to. Če ne ole posod, ne moreš jest. Če ole ne prekrivat celega poda, ne moreš pečiti, brad. Zaupi mi. Gordon Ramsay, Urh Kočar. Najprej slanino. Oh, oh, oh. How convenient. Točno to ramen. Nam še jaz kaj kuhu. Ne, ti si zdaj cameraman. Ok, slanina. Ja, je to dosti slanina. Oh. Dosti slanina. A za tva? Ja. Oj, oj, ni 10 jajc, samo oh 6 jih je. Koliko jih hočeš rediti? Ne vem, jaz bom 3, kaj ti? Bom jaz 2. In zdaj čakamo, da se speče. A boš zdržal še 2 minuti. Vidim, da je beljak od spodi že bel, ker je full lover, ker beljak mora biti bel. Zakaj je beljak, če je prozoren? Beljak je dobro sedno šele takrat, kaj ga spečeš. Pred tem je prozorenjak. Glede na timer na uri, pomeni, da imamo sam še eno minuto, tako da moram hitro to. Podem speč se! Ja. Takrat, kaj timer tisto pojeva, če so surova jajca, bom vedela surova jajca. Za zadnje, kaj se nekaj peku na tej poni, se je sežgal. To ni. To je irrelevantno. Speč se! Pozdravil sem se pa bobar. Imaš izbira čili na dol. Ne, ne boš dal čilija. Čisma, na smaš. Ne, ne boš dal čilija. Ne. Why? Nimaš izbira. Why? Dobar je. Zakaj bi to... To je zdaj tvoja polovica. Vem, točno to sem rekel, hvala. Nisu si jajca. Ti... Zakaj da f*** bi dal... Zakaj... Fuj. Ja, ne. Zdaj bom pa sam svoje solil, pej tu f***. Ok. Daj že. Mislim, da bo ratal. Mislim, da bo dejansko ratal. Moja polovica ful lepo zgleda. Mhm. Še krožnike. Conveniently spet na pravi lokaciji. Urca, konce. Ok, mislim, da nam je dejansko ratal. Dobar tek, Fabian. Se biti na zdravo, ampak se nočem f***iti. Noče se dotikati njegove čilija. To ni skuhan. Ja, čist dobro, ja. A je obrok skuhan v 5 minutah še da lahko dober? Ne. Ja, ali ali ne čuj. Vari, to vse za Davida. Uga, da ste živali tu, kot sem idva. Malo šlo na testo s časom, ampak nam je vse ratal, ker kjer je volja, tam je pot. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč, dislajkajte, če vam ni bil, komentirajte, kaj hočete videti v prihodnosti in pa, da lahko postanete tudi channel member. Ja, član. In pa boste dobili exclusive content. Sam vi, pa jaz. Ker ga bom naredil. Pa jaz. Ne. Lahko obideš en sneak peek, ker si jih mora brati in se piše šest. To je to. Lepo se imejte, veliko se smejte in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau. Ta malo. Ne, nisem zelo. Ti malo.